Poznate vražo o črnem mačku, ki prečka cesto? Črn maček prinaša nesrečo. Da se ognemo temu, po ljudskem izročilju pljunemo trikrat v vsako stran. Se prekrižamo ali vržemo ščepec soli čez ramo. Če pa slučajno srečate mačka oranžne barve, lepe postave in puhastega kožuha, potem pa to pomeni, da ste pravkar na kavi, pri mahu ali na sprehodu mimo osnovne šole Jela Janežica v Škofji Loki. Mačko je ime Jelko in je edini s stalnim prebivališčem v osnovni šoli Jela Janežica pod Lubnik 1. 1235 Škofja Loka. Naš Jelko je maček 16 obrazov in sam pol repa, ki ga je izgubil in ki je spet našel svoj krmilni sistem, pa v filmu. Jelko je k nam prišel pred 3 leti. Svoje sovjetje je našel v Adriju v kartonski škatli. K sreči ima naša ravnateljica zelo rada živali, zato je ostal lahko ostal. Ugotovili smo, da je Jelko pravzaprav Donald in stari znanec cvetišča mači Dol iz Škofje Loke. Tja so ga pripeljali sovraženega in zaranjeni repa. Skrbeli so ga in mu na vse načine poskušali dajti dom. A Jelko je ostal pod puh in svobodnjak, dokler ni našel nas. Nas je ostal. Sam se odločil, da bo šola njegov dom. Tako je Jelko postal šolski maček. Jelko izbirčeš. Jelko je preveč izbirčen pri hrani, ima svoj okus, iskreno pove, če mu kaj ni všeč, ne želi probaviti, kar ve, da ne mara. Ne je raznolike hrane, izbira, kateri okus mu je dober in kateri ne. Moče biti tako izbečen, ampak nekateri okusi mu pač niso všeč. Če mora kaj probati, kaže, ali mu je všeč ali ne. Jelko, bodyguard. Rad varuje svoj teritorij, brani osebe, ki mu nekaj pomenijo, rad se bori z sovražniki, je zelo močan, na dan poje 10 vreč hrane, ne boji se veliko stvari, nikoli ni premagan, boji se samo samega sebe, je pogumen, ničesar se ne prestraši, vedno bo pazil na nas. Moja naloga je tudi smeh v razredu. Mački so pravi humoristi. Vedno imam kakšen komentar. Ves čas nekaj mjavka. Seveda pa se trudim, da mjavkanje je čim bolj zabavno. Imam ogromen naboj vicev. Kadar je učiteljica slabe volje, jo razveselim s svojim predanjem. Imam šolski pripovedovalce, rada obiskujem našo Ado, se usedem na njeni udobni oranžni kavč in poročam od šolske dogodki, potikam se po šoli tako, da dobro vem, kaj se dogaja, v garderobi, telovadnici in v razred. O vsem sporotim poročam učiteljimi, knjižnicari, barveri in Adi. Jelko je maček, ki se rad ukvarja s športom. Med njegove športe spada preganjanje miši, boks, rokoborba, šprint in joga. Za njega je šport zabava, medalj ne potrebuje. Kot športnik rad zdravo je, dosti se giba v naravi. Moje ime je tudi maček Gentleman. Ljuden sem do učiteljic, sladko dober pa do učencev in učenk. Rad pomagam še imam kakšno sladkarijo, jo rad delim s frendi. Še posebej pa sem dober do učiteljic. Mački smo tudi brihte. Ko
se zunaj vse pomiri, rad pogledam poročila, da se seznam s svetom. Dogodki, o katerih naslednji dan poroča naši četljici. Potikam se na okrog in voham kakšnim novim informacijam. Ko rečem, da sem pravi svetovljan, širim svoje obzorja. Jelko, prijatelj, je vesele narave lahko mu zaupam. Je skala, na katero se lahko naslonim. Vedno je pripravljen pomagati. Najna druženja so vedno nekaj posebnega. Nikoli nama ni dolgčas. Kadar manjkam v šoli, ga pogrešam. Kadar je kaj dobrega za malico, mu odstopim košček. Jaz pa se potrudim, da vedno najdem čas za njega. Naslednjič, ko se vidiva, greva skupaj v life. Naš Jelko se rad igra, najraje ima družbo, kadar pa je sam, pa brez pripomočkov ne gre. V primeru, da je igra težka, ima rad mir, da je skoncentriran. Ker je maček, ga tema ne ovira, takrat vidi še bolje. Gamerji imajo spretne šape. V igri se mu lahko pridruži prijatelj, ta je lahko njegov teammate ali nasprotnik. Jelko vodja, kadar je Jelko ves mačkast, zna biti tečen in gozovalen. Šapo maha okoli sebe in opozarja, da ga pustimo pri miru. Kadar je lačen, zna svojim javkanjem spodbuditi okolico, da ga opazimo. Ko se poda v lov, hoče vse narediti sam. Heca se redko, radima red, saj po noči vedno na istem. Ko je pravi mačji lepotec, ves čas skrbi za svojo frizurico in lepoto. Rad se prepusti pulcem, da ga čaha po lasih in spletajo kitke. Pogosto se gleda v ogledalo, da lahko na sprehodu po šoli šarmira punce. Vsi ga občudujejo. Jaz pa sem mačji prefriganec. Stojim za vogalom in se trudim, da me nihče ne vidi pri moji trenutni misiji. Zvito pletem nitke in težko me odkrijejo. Zato sem dober lovec. V razredu me imajo radi zaradi teh veščin. Včasih sem pravi mačji poglavar. Jelko Mednik. Mednik zelo veliko riše, slika, barva. Zna biti zelo prijazen. Lahko navdi tistim, ki ga ne najdejo. Včasih lahko nastopi kot model. Takrat se redi v primeru, da ga vsi opazijo. Ko se Jelko uleže na svoj hotel, se seboj pusti za nekatere abstraktno sliko, za druge pa to predstavlja kot na mačji lov. Imam že nekaj let, tu spadam že med modrece. Sem prvi na svetu, kako rešiti ga, kakšen spor v razredu. Imam zalogo predlogov, ki jih uporabim v različnih situacijah. Lahko rečem, da sem učiteljična desna roka. Moje mačje modrosti širim na okrog, kjer se le da. Jelko, nežna duša, dva kosmata ušesa za vaše probleme. Posluša, brez da bi sodil, pozna naše skrivnosti in nikomor ne pove. Jelko je pravi hedonist oziroma mačji uživač. Obožuje narjenje in ležanje ob dobri hrani. Rad sami udaljave in razmišlja o pomembnih filozofskih vprašanjih. Njegova strast so ribe. Kaj lepšega cene na čovnu, da prime kakšna dobra riba. Opazovanje narave in dihanje svežega zraka. In biti del še enega filma s srečnim koncem, se pridružite projektu Pogum in darujte hrano ali prispevajte za mačje zavetišče Mačji dol v Škofji Loki. Hvala.